Zelo pogosto, ko pridemo do cerkve, mogoče ne razumemo, kakšen pomen imajo tiste slikice s podnapisi. Tiste informacije, tiste slike dajo nam več informacij o Svetem pismu. V preteklosti, ko ljudi niso bili tako dobro izobraževani, oni so prišli do cerkvi in so gledali slike. In na tak način oni so spoznali Sveto pismo. Mislim, da mi moram biti zelo hvaležni cerkvem in ljudem, ki so investirali v cerkvi, v skulpture, v slike, ker zdaj, zahvalo temu, mi imamo perfektno kulturno dediščino. In mislim, da zelo dobro, če mi pridemo v kakšno cerkev in predstavimo, da smo živimo v kakšnem srednjem veku, da popolnoma razumemo, kaj je čutil človek, ki je prišel takrat do cerkvi in to je bil za njega res tak občutek. Wow.